Dan sem vstal pred Tajo in sem se odločil, da je letos za rojstni dan naredim nekaj drugačnega kot ponavadi, tako da ji bom skril kavo, ker ona brez kave zjutraj ne more. In ker se bo zbudila in ne bo našla kave, bo štala. Pa kamero bom skril, valjda, čakaj. Vso kavo pa nameravam vreči v smeti, ker je vedno ful huda name, ker ponavadi vse pospravim še preden gre ven iz škatle. Ja, tako da akcija. Zajtra, da zmečem vse v smeti. Zato, ker je treba vse pospravljati, pa vse umikati, jaz ne vem, kaj je zdaj, pa to se naraš naredil. Ne, ampak zdaj boš ti spal. Kaj je? Ani, kaj se deraš? Kaj se deraš? Kaj je nobe? Nehaj me zdaj bati, pa kaj si mi dal kavo. Nimam cajta, pa zmodi se mi. Ja, nikamor ti nisem dal kave, pa sedaj tvoja kava, veš, da je ne pijem. A dej, ja ne, nehaj na grobi. Kam si dal kavo? Ja, če ni nikjer kave! Ja, sedaj tvoja. Štir škatle sva imela. Nove. Sedaj tvoja, ne vem, kam si dala. Če sem jo tle dala, nehaj me zdaj bati. Jernej, prosim. Ja, ne vem, kje je tvoja kava. Ej, nikaj bo zbudila, sti smešan. Zdaj, pa ti pa najdi kavo, jaz ne vem, kam ti daješ to. Ja, ne vem, kam sem jo pisala, sem jo stran vrlo. Pa ti nisem. Ti nisem. Vse najboljše. Pa na kameri si. Oh, come on. Ma, daj ti zdaj to kavo, pi! Ej, sem dal vsaj čisto vrečko, no. A te... Vesna, v smeti si mi dal kavo? Pa se veš, da rad stvariš tudi meče. Ne, ti nisi normalno, pa si veš. Rad. Vse najboljše. Ne, zato ker je jutro, pa nisem... A, ne, kaš nas sem na kameri. Vse najboljše. Ja.
Vse najboljše. Hvala. Ne boš pa ti kavo naredil. A boš zapomnila si pa boš to darilo, ne? Ne, kavo. V postlo. Zmenjen. Dobar sem jo. To si vedno zapomnila. Cheese.